Spoštovano občinstvo, dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, prav lepo zdrav še z komentatorskega mesta koprske Bonifike. Pred nami je torej derbi 22. kroga prve lige Telemach. Vodilni Koper danes gosti Domžale. Domžalčani so trenutno na 6. mestu prvenstvene razpredelnice. Nekako da ohranijo stik z vrhom, 27 točk, recimo 6 točk zaostanka za Muro, ki ima tekmo več. Zdaj priložnost, toda strel mimo vrat Jakupoviča, glede na svojo višino tudi zelo okreten in tudi dovolj hiter nogometaš čaka na pomoč. Tu je Peris, lepa finta in potem podaja sredino, zgrešil pa je Barišić. Potem nesporazum, ampak obrestovala se je borbenost in priložnost in tudi zadetek Domžalčanov. Torej, praktično povsem nenevarna akcija je izgledala, potem pa Jakupovič, nič proti ena na Bonifiki, 33. minuta. Na Bonifiko, dobra podaja za Kolja, priložnost za izenačenje, toda pravočasno izrat Mulalić. Koper je imel nekaj res izjemno. Džira za Kolja. Odličen občutek za igro ima Koli, tudi ponavadi zelo dobro sprejema te žoge, pa močan strel, toda vodijo, teče 55. minuta, Šoštarič Karič. Trenutek Jakupovič, enkrat Šoštarič Karič, dobra podaja, pred vrata, Kusmani ponovno. Strelec zadetka, Zeni Kusmani, veliki junak domžalske ekipe danes na Bonifiki. Se strinjam s tabo, Primož, vendar tukaj velika pohvala Šoštarič Kariču, ki se je vključil, iznesel prvo žogo, jo oddal naprej in se vključil naprej še na predložek. Vidimo, kako pomembna je bila tista zmaga v četrtek proti Olimpiji. Kršek, strel bo to in brez kartona, ne, rdeč karton za Ivana Jeliča Balto, neposreden rdeč karton in Koper je zdaj v hudih škripcih. Ja, preprečil je v bistvu pot v gol in posledica je rdeč karton, vemo, kaj velevajo pravila in tukaj je pa spet Karič. Ja, neverjetno. Praktično v obeh segmentih igre, tako v obrambi kot v napadu. Šoštarič Karič odličen, pa priložnost in še rdeč karton. Neverjetno, ta je predvsej bolj upravičen, recimo. Jaz bi rekel, nespametna poteza tukaj obrambnega igralca. Nekako ne moreš delati prekrška potem, ko imaš že igralca manj. Priložnosti in to, ko enkrat zadane še vrata nasprotnika, je vse skupaj mogoče na takih tekmah malo lažje, kaj ti se nasprotnik odpre. In to se je zgodilo tudi v drugem polčasu po dveh rdečih kartonih. Tekmo bi lahko komentirali, ko žoga pač ne gre, not ne gre, ali pa kdor ga ne da, ga dobi. Ja, dobro, na koncu bi lahko tako rekel, ampak zdaj včasih ne daš zaradi pomanjkanja sreče. Mislim, da je bila nocoj neka kombinacija. Mi smo imeli več kot dovolj priložnosti, ker je bila tudi koncentracija večji faktor kot sreča, se pravi, nismo bili pravi. Po drugi strani prave ekipe take tekme ne zgubijo. Jaz razumem, da ne gre noter, ampak jaz bi si želel, da ko ti ne gre noter, da ne zgubiš. In ja, bili smo slabi v obrambi, Domžalčani so to pač s pridom izkoristili in zasluženo zmaga. Vašo igro je presekal predvsem drugi zadetek, je pa kakšne točke otežili predvsem dve izključitvi? Ja, sigurno, da je teže, ampak jaz sem na koncu ponosen na fantje, kljub dvem igralcem manj, se nismo predali, napadali, je res, da je bilo zelo težko, ampak zdaj moramo čim prej to tekmo pozabiti, se pravi, zdaj bo napor na ritem in zabrati glave in iti po isti poti naprej. Zoran Zeljković, najlepša hvala in srečno nadaljevanju prvenstva. Zelo zadovoljni Dejan Đuranović,
Dejan, čestitke za zmago. Lahko bi rekli, znali ste izkoristiti neučinkovitost Kopra, sami izkoristili eno izmed redkih situacij in na koncu tudi prišli do pomembne zmage. Ne, znali smo izkoristiti svoje priložnosti. To, da niso oni izkoristili, je pač njihov problem, mislim, njihova stvar. Mi smo šli v tekmo, da izkoristimo svoje priložnosti, da bomo prišli do svojih priložnosti. Uspelo nam je to, da se tekmo obrnili v našo prid. In potem z neko disciplinirano tako igro, kot jo želimo pokazati, držali kontrolo na igrišču. Vedeli smo, da bomo tudi prišli v situaciji, ker bomo mogli braniti svoj gol, kajti imajo individualno kvaliteto. Tudi na prekinitvah so zelo nevarni, ampak nam je uspelo to odbraniti. Mislim, da smo imeli tudi še priložnosti, s kateri bi lahko še povišali vodstvo. Prisilili smo jih v dva rdeča kartona, tako da je zmaga popolnoma zaslužena. Po prvem polčasu, kljub vodstvu, se niste potegnili nazaj, igrali toliko defenzivno, bili ste celo več pri žogi, vsaj do tiste prve izključitve. Je bilo to morda vaše tudi navodilo ob polčasu, da kljub vodstvu se ne potegnete nazaj? Ne, ni potrebe, da, da se potegnemo nazaj, kajti želja je naše ekipe, mislim, da tudi večinoma ekip, da drži nasprotnika daleč od gola. In to smo tudi mi hoteli in tako smo tudi nadaljevali z igro. Ta igra nam je prinesla rezultat, nadaljevali smo v tej smeri, potem z številčno prednostjo je to bilo seveda, lahko rečem, nekoliko lažje seveda in smo tekmo pripeljali do konca. Dobra igra danes predvsem dveh vaših mladih produktov, Markuša in Ileniča. Sta to morda nogometaša, na katerih se splača graditi ekipo za prihodnost? Mislim, oni so del ekipe, kot imamo mi še odzadi, kar nekaj mladih igralcev, tudi Perez dobiva vse več priložnosti. Ti fantje so z nami pokazali, da, lahko, da so lahko z nami, da lahko odgovarjajo zahtevam tega članskega nogometa in jaz sem zelo vesel, vsi v klubu smo zadovoljni, da, da to ti fantje kažejo. Jaz samo želim, da bodo v tej smeri nadaljevali. Dejan Đuranović, najlepša hvala in čestitke za zmago.